Cupra je ena izmed najhitreje rastočih znamk na trgu in pred nekaj tedni smo si že pogledali, kaj naredi njihove avtomobile tako zelo zaželjene. Danes pa si bomo malo bolj podrobno pogledali še tole, njihov najbolje prodajan model. Gledate Avtomagazin TV in to je Cupra Formentor. Formentor je bil Cuprin prvi samostojni model. Kljub podarjeno športnemu izgledu pa je za razliko od Cuprine tradicije zdaj na voljo tudi s povsem vsakdanjimi motornimi izbirami in razumno vstopno ceno dobrih 32 tisoč evrov. Široka ponudba obsega izbiro med 6-stopenskim ročnim in 7-stopenskim dvosklopčnim samodejnim menjalnikom, prednjim ter štirikolesnim pogonom, motorna ponudba pa obsega številne bencinske, dizelske in priključno hibridne pogonske sklope. Ti imajo razpon moči od 110 kW vse do 287 kW v 2,5-litrskem petvaljniku, ki si ga Formentor deli z Audijem RS3. In ker smo si pri kuprinih modelih dosedaj ogledovali le vrh ponudbe, je čas, da spoznamo še eno vstopno različico. Tisto, ki jo kupci precej pogosteje odpeljajo iz salona in od katere je na vse zadnje odvisna tudi prihodnost te znamke. Zato danes pred mano stoji Formentor z osnovnim 1,5-litrskim bencinskim motorjem in vsaj na prvi pogled bi navzven zelo težko rekel, da gre za vstopno različico. Še vedno ima agresivne športne odbijače, pa LED žaromete spredaj in zadaj. Na strani najdemo okrasne elemente v bleščečo črni barvi in poudarjene boke. Potem pa ima tudi kuprine logotipe v bakreni barvi, ki še vedno izgledajo kot nek tatu, s katerim se zbudiš po divji noči v zrčah. V bistvu je edina razlika, s katero lahko prepoznamo osnovno različico od najmočnejših, malo drugačen difuzor in izpušni zaključki. Zelo podobno je tudi v kabini, kjer nisem prikrajšan za nič pomembnega. Pred mano je prilagodljiv digitalni voznikov zaslon in osrednji infozabavni sistem, ki nam je že zelo dobro poznan. Ta je precej boljši kot v Volkswagenih, ampak še vedno ni najbolj intuitiven za uporabo, saj ima preveč podmenijev. Drsniki za glasnost in temperaturo pa ponoči niso osvetljeni. Kabino lepo popestri pas ambientne osvetlitve, številni bakreni okrasni elementi in okrasni šivi na usnju. Izdelava v kabini je zelo dobra. Na spodnjih delih lahko sicer najdem malo trše plastike, ampak vsi ostali deli, s katerimi sem redno v stiku, pa imajo zelo mehak in kvaliteten občutek. V primeru osnovnega modela prav tako ne dobim školjkastih sedežev, ampak so tudi tile tak skoraj ergonomski ideal, nek odličen kompromis med udobjem na dolgih vožnjah in oprijemom v hitrih zavojih. Običajno je največji problem kupejovskih terencev ravno nerazumen prostorski kompromis in s tem mislim predvsem pomankanje prostora za glavo na zadnji klopi. Ampak glej, jaz merim 185 cm, pa nisem niti blizu stropa, pa tudi prostora za noge imam na pretek. Na zadnjem delu se najde tudi vsa potrebna oprema. V Formentorju je triconska klima že serijska, pod njo se nahajata tudi dva USB-C priključna mesta, potniki pa imajo tudi sredinsko naslonjalo za roko, za katerim se skriva še nalagalni prostor za smuči. Kupejevska streha pa je vplivala na prtljažni prostor. V osnovi ima sicer 450 litrov prostora, kar se sploh ne sliši slabo, ampak labradorcem bo zmanjkalo prostora za glavo, tale nalagalna polička pa je malo pregloboka, kar oteži nalaganje težkega tovora. Ko pa poderem naslonjala zadnjih sedežev s temi priročnimi stikali, pa je dno skoraj da ravno, kar olajša igranje Tetrisa s prtljago. Že po nekaj zavojih pa je hitro jasno, da je iz vidika vozniške dinamike Formentor verjetno najbolj talentiran od vseh običajnih križancev, tistih, ki niso preveč izrazito športni ali premočni. Formentor je izjemno agilen, volanski mehanizem je zelo hiter, mogoče že malo prehiter za počasno vožnjo, ker imam stalno občutek, da prav želi, da ga preganjam v zavoje, ampak ti začeten ugriz v zavoj mi vlije veliko zaupanja in tudi med zavojem dobim veliko povratnih informacij skozi volanski obroč, zato imam vedno zelo dober občutek, kaj počne oprednja kolesa in kje je tista meja oprijema. Zato ga lahko zelo samozavestno priganjam skozi zavoje. Vzmetenje dobro vlada težo in nagibanje karoserije. Formentor v tej izvedbi tehta manj kot tono in pol, zato niso potrebovali pretiravati s trdoto vzmetenja in na srečo tudi niso.
To se pozna tudi pri počasni vožnji, saj vzmetenje lepo blaži cestne nepravilnosti kljub 19-palčnim platiščem. Ne glede na način vožnje, pa je njegovo obnašanje zelo predvidljivo in harmonično. In obstaja zelo dober razlog za to, ker Formentor v resnici sploh ni tako visok, kot morda deluje na prvi pogled. Šele ko se na semaforju staviš zraven enega od teoretičnih tekmecev in njegovega voznika, gledaš gor v zrak, ti postane jasno, zakaj se Formentor tako dobro pelje. Hitrost, ki jo nese v zavoju, oprijem, ki ga ima, in občutek, ki mi ga ponudi za volanom, so precej boljši, kot bi jih takšen običajen družinski avtomobil smel pravico imeti. Še enkrat, bravo Cupra, res. In zato mislim, da so pri Cupri spet zadeli v polno. Formentor ima več kot dovolj lifestyle-ovskih lastnosti in oblikovnih posebnosti, da je bolj zanimiv od praktično večine tekmecev. Hkrati pa zato ni rabil žrtvovati voznih lastnosti, udobja ali prostornosti. In tudi pri osnovni različici nisi prikrajšan za čisto nič od tega. Samo malo več časa rabiš, da prideš na cilj.